Da je slovensko čebelarstvo ena od panog, ki vse skozi v razvoju, se strinjajo tudi evropski poslanci, člani odbora Agri, ki so v preteklih dneh obiskali Gorenjsko regijo. Že ta obisk, vsaj za mene, je neko priznanje ne samo v Sloveniji, kmetijstvu, predvsem čebelarjem. Zato sem zadovoljen, da so prišli predstavniki Evropskega parlamenta iz te skupine Agri v Slovenijo in so tu dali možnost nam čebelarjem, da predstavimo svojo dejavnost v okviru kmetijstva. Ne? In mislim, da bo posluh v Evropskem parlamentu, močno upam. Še bolj kot čebele in njihovo opraševanje je pomembno dejstvo, da so znanje, kulturna dediščina in odnos do čebel v Sloveniji na izjemno visoki ravni. Naše čebelarstvo pa mislim, da je lahko vzor marsikateri državi in po samem delu s čebelami in, bom rekel, tudi po dizajnu, kako mi to prodajamo. Čebelarska dediščina in z njo povezana kultura sta tako bogati, da nam v svetovnem merilu enostavno ni para. Smo tudi edini na svetu, ki uporabljamo panske končnice, poslikave na sprednjem delu panja. To pa daje slovenskemu čebelarskemu turizmu dodano vrednost. Tudi sami čebelari smo se premalo zavedali pomena turizma čebelarskega. No, v zadnjih letih pa mislim, da zadeva napreduje in veliko kmetij ponuja tudi ta čebelarski turizem. In jaz sem prepričan, da se bo turizem še razvijal. Gospod Franci Strupi je eden takšnih čebelarjev, ki je nepreklicno povezan s čebelami. Ljubezen, ki je rasla skozi vsa leta, je prinesla tudi čudovit čebelarsko-kmečki muzej, ki ga je vredno obiskati. Vsak čebelar, če je srcem čebelar, bo čebelaril, dokler bo lahko dihal pa hodil.